Saj, zdaj se moram večkrat uporabiti mašino, zato ker tebi ročne spretnosti ne grejo. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Danes pa vreme se vtrgavlja. Lete to. Kaj je z vremenom zunaj? Holy moly! Ljudi, snega je, danes smo 6. april, zgodaj zjutraj in snegeca je preveč za... gremo se kepat, gremo se smučat, na mesto, da gremo na morje. Tudi vreme je dobilo korono. Zelo, zelo zasneženo jutro, poglejte moj avte, kaj čist je zadejlan dol za snegecom. Ne. Ne. Nima za trgovino. Ja, evo, lejte, tu je pa hišica, ko je pobarvana, tak zdaj izgleda. Vse vam bo drugič pokazali, ko bo manj snega. Zdaj spučam za avto, zebe. Kako veliko škatlo smo dobili danes po pošti. Ogromno, ogromno. Lijan, kaj je to? Kaj je tu noč škatli? Pica. Pica, stric je pico pripelo? Ja. Ja? Kaj, nova pica? Ja. Lija misli, da je pica, ker vsako vedno kjeda... Ni oma pica. Ni oma naredila pice. Ponavadi, ko stric pripela tako škatlo, ne, to pomeni, da so pice notri. Zato pa on pica, ampak tokrat ni pica. Smo dobili gaming stol. Nov nas rit bolila več. Kiki je zdaj ga dobil prvi, Sančela pa bo še počakala kaki dan, pa bo ga ona tudi dobila. Navodila dobiš dobesno na takem plakati, da še največji butli znaš sestaviti. Secret Labovi stoli, najboljši stoli trenutno na sveti. Pa ne, da zdaj jim reklamo delam, ker jim nena, ker s njim pisal, ne, če so kaj pač, ja, za kako sodelovanje, pa niso bili, ampak dobro, vseeno neka malega povem v njih, ker sem pač full excited za toti stol. Še en paketek je prišel. Kaki paketek? Pa za ribice smo naročili hrano, ne, ker naša ribica očitno pač vse ima rada, to je hrano, ne, ampak je posebna ribica, ker se voda hitro umaže pa do te stvari in smo kupili neko baje, Sanja rekla, da je baje ful vre hrana, da se ne pol tako hitro voda umaže, temo pa sprobali 100 hrano, pa bomo videli, kaki je pa ime? Lucifer, izbrali smo ime Lucifer. Pa še nekaj sem zdaj pogruntal, da je Sanja naročila, brez da mi je povedla, ne? Ti povedla! Neki steznik, ne, zdaj pa ne vem, za kaj bo to rabila, če že tak ali tak hujiša, zdaj pa še kaši, če išti naredi. Zato ker sem tak. Aha, torej, da bo jo noč stisnelo, samo kaj bo pa naredilo ta pol z notranjimi organami, pa še ne navejmo. Se bo že navodili. To je Sanja. Zdaj pol, Sančo, misliš, da boš bolj oska v pasi? Vem, da bo. A to si kupila meni za resen dan? Tebi bom tortice spet. Ok, ker smisel, da jutri, da vam rojst najpa smisel, da je v paketi zelo prišlo toti steznik, ker sem mogoče malo predebel, ne, se za to smisel, ker jaz malo predeč v krogli, ne, in mi glih ne gre vrej hujše, vse mi gre, ampak zelo počasi, 3 kg mi je uspelo shujšati. Ne, še. V glavama smislu, ne, da je za rojst dan s dobo steznik, ker pač ja. Ja, Kiki, ima jutri rojstni dan. 14. aprila, jutri bom star 27 let, kak je brez veze, ampak prej je, Kiki jutri praznuje rojsten dan, zato pač ja, v petek imamo rojstnodnevni stream na YouTube kanalu, ampak na gaming kanalu, tisto bomo streamali, pa se zabavali, pa malo popili, pa se družili, pa igrat se špilili, tako da če češ prid gledat, se nam pridruži v petek ob 5. V petek ob 5. Tako da kaj bomo pa te zdaj naredili? Zdaj pa te midva bomo šibnala lepo v trgovino, ker ba je rabi Sanja neke sestavine, da bo pekla tortico. Tortico. Tortico bo lija mamam, super, pa pekli jo bomo. Pa midva šibama v trgovino, pokup, nakupit sestavine, da bo Sanja meni naredila tortico, ne? Ba je bo zelo odlična. Evo zdaj pa, ker smo še tu, ne? Tako ste rekli,
na streamah, ko hojite na streame, ko streamamo mi, ste ful spraševali, zakaj Kiki nima več mask, zakaj smo dali stran maske. Glejte, ker je bilo tako veliko povpraševanje glede mask, smo dali nove delati stokrat boljše, bolj sto fleksibilne. Naš logo je odtisjen tule na maskici, ful lepo je, low-key, moderno, vzemi si svojo masko, tote so pa dejansko cenejše, dostopne za vse, niso več 7-8 evro, ampak so 4 evre pa pol. Evo, vzemi si svojo, dejansko vzemi si svojo. Idi na kikifamily.shop, vzami si svojo maskico, kikifamily.shop. Koliko ni? Kjer je? Štulke? 7, kje ni. 7, kje ni, s temi pa kupi. Te bo pa 8 ko vzeli. Ne. Kupi mi štirko, tako da sem 24. Ki so že tiste lete 24? Pa da, no kupi 7, kaj ne? Ti so že na 7 stari. 7 ali pa 27 ali pa 37 ali pa 47. Končno smo doma, zdaj pa gremo te tortico rihtat. Jo zrihtat tak, da bo polna, da bo ta prava sočna torta. Ampak jaz imam ful rad čokolado, tak da, ja, se vem, ja, Kiki, se boš hujišal samo ne zdaj za svoj rojsten den. Se bo, v glavnem, lejte, tu je pa tudi stolček moj, ko smo ga prele odpakirali, oziroma ko smo ga včera odpakirali, ki so bil video odpričičeraj. Kiki, se pravim, ta najjači feni, vejte, ste že ga videli na streamah. Sanja pa še vedno sedi na kuhinskem stoli, zaradi tega, ker pač so zgubili najin paket. Tako da ni panike, sem se zmenil z njimi tudi zdaj, da pošljajo še enkrat. Pač včasih se zgodi, da tak prije pa se ki zalomi med poštjo. Pač moramo razumeti. Gremo zdaj delati tortico. Liam je lepi, ne? Tako da, Liam je vedno paf, ne? Ker vedno, ko prijemo iz trgovine, vedno Liamo neko darilo, pa ne samo darilo, je pa v bistvu kinder jajčka, ne? Liam je... Tukaj bomo dobila zdaj. A ti letam, letam. Gremo pogledati. To si zombi, Ja, to je v bistvu za knjigice, brat, tisto kazalo za knjigice, brat. Liam še je malo premali za knjigice, brat, tako da vidite, to daš tak narazen, ne? Pa si daš v knjigico notri, pa ti po noči sveti, ne? To boš ti nosil, pa ti po noči sveto, ne, kak je? Rar, Jurassic World. Ja. Ja, luč. Lučka sveti, ja. Ti všeč? Ja. Mi imamo zelo tole pripravljeno sestavine, Sančo bo vodila, jaz bom pa rahlo pomagal, jaz bom mi njena leva roka. Ne leva. Oziroma, njena leva je kar zelo močna roka, ker ona je levičarka, ne, te. Ja, to njena leva roka, ne, to njena najmočnejša roka. Vidim se, jaz nimam pojma, kako se torte delajo. Sanja ve, moja mama ve. Pa vem. Ne, vem, če veš, ampak to je njena prva torta v življenji. Ne, ni. Kaj si že kaj naredila? Mami si mi je delala. A ja, te pa to druga njena torta v življenji. Reči. Ki dobijo izdelke? Kikifamily.shop. Kikifamily.shop. Super, evo, čuli ste ga. Ita na Kikifamily.shop. Liam, če bo malo pomagal? Ti boš meni deval, dobro? Ok, evo, mami ima to, viš to. Mislim, da bi boljši bilo, Liam, da ti preuzameš, vredi? Zalomilo se nam je že pri jajcu. Prvo jajcu smo ubili, je že šlo vse adio. Kako bomo videli vredno probleme z jajcem, ne? Tremo imaš pred kamero. Ajde, vidimo, kaj bo mami. Bo mami ratalo? Joj. Sančo, kako vbija jajce, ne? Ona je sposobna vbiti kjera drugo jajca. Ne pa tote, ona sprazne vrej druge jajce. Zdaj je še not padlo. Jaz mislim, da letos nam imel torte. Ko se kjeri fan ali pa fenica javi, da mi torto da. Drugi ta mali, zdajte, med celim kupom igrač. Kaj pa ti delaš? Uživaš, ne? Ti že znaš neke besede govoriti, jel? Kaj že znaš govoriti? A ti. Reči, a ti. Ti si pa čisto mičko in ljubosum, ne si kar prišel, sem. Moj bratec, reči, tvoj bratec, jel? Moj. Pa ti imaš rad starejšega brateca? Petka. Mami, je kjer uporabila mašino, ne, ker iz ročne spretnosti ne nagrejo. Jaz tudi moram večkrat uporabiti mašino, zato ker tebi ročne spretnosti ne grejo. Ampak to je misla pri pospravljeni. Če se kaj druga misla, imaš povredne misli. Vmes, zdaj, ko delamo tortico, ne, smo si mi naredili, oziroma naročili pico, naredili, ne. Nismo si jo naredili. Naročili smo si pico, zaradi tega, ker pač danes smo že cel dan okolj in kolj hodimo, rihtamo. Mama, pico. Fak sem se zadihal, zdaj, gor poštega. Jaz bi res mogo hujšati, ne pa zdaj si pico naročil. Tako da, zdaj bomo pico pojedli in gremo dalje delati tortico. Najem, če bo roza.
Kad ti govoriš Ati, Ati. Ati, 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 Ati. On je tak dobri voljček, on je že zdaj koma star 6 mesecev, pa že govori besedo Ati, Ati, Ati. Pač dejansko, on ni nikoli slabe vole. Ne, nikoli. On je skozi dobre vole. Zdaj je bratec vrglo po južni, v spoje. Zdaj pa tu. Drugi bratec, cel? Ta najmlajši bo pomagal kuhat zravno. Se je prebližal. Gremo zdaj dokončati zdaj po kosilu. Že počasi nastaja, lete, biskvit je Sanja naredila, malo je spokal. Sicer, ampak ni panike to, ko bo gor pri mas prišla, pa vse to, pa ko bomo dali utrditi v hladilnik, to bo, jaz vam povem, to bo torta, da se reče. Upam, Sanja. Upam, Sanja. Na skrivaju ocenili, ker to v prisotnosti Sanje nam upal. Ja, ljudi, ki zdaj pa jova na novo v Bistrco, ker Kiki rabi puško, dati nam bo pravila. Evo, tudi imate zdaj spakirana v paketiki, ker vete, kaj je Kiki narejal. Kiki je strelal Rafal na pune z dvakrat bolj močno baterijo, ko bi lahko in je zjabalo vse z občanike. En izmed našega kluba je rekel, da zna to popraviti in upam, da bo znal porihtati pa zamejati z občanike, da bo moja puška za Airsoft spet delovala, da ko bo zginila korona v stran, pa da lahko grem se strelati naprej. Yes. Pa še nekaj smo pozabila, ne? V trgovino smo šla, zato ker smo premalo kupila, malo prej le, pred 2 urama. Malo premalo, tako da smo mogli iti dokupiti dodatne stvari, da bomo lahko sploh torto naredila, ker drugače ne bo šlo to. Recimo tako to. Kaj bo to? Lilo. To je za lijama, to dobro. Za vsako, ko gremo v trgovino, lijamo nekaj kubima, pa če gremo 10 krat trgovino, ko 10 daril mu moramo kubiti. Se ne hitam se. Ampak ja, Sanja je tako razvoja otroke. Čeprav vem, da tel ni prav, ampak ja. Tak da, ludeki, jaz upam, da ste uživali v totem vlogi. Revil torte ne omodevali na naš YouTube kanal. Obvezno pofollowujete Kristjan Grill tule na Instagrami, pa Juji Rauš. In tam bote videli torto, kak bo izgledala, ker pač vsega ne moramo izdati tule vlogi. Morate biti pravi fani, naslediti vse posod na vsakih platformah. Gremo, ajde, verjamem vas. Vidimo se v naslednjem vlogi, do takrat pa. Čau. Kiki Family vas ima rad. Pa ne pozabiti na stream v petek ob 17:00 na Kiki Gaming. Ajde, uživajte. Vidimo se. Čau! Vse najboljše za me. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.